Evo nas domačini. Jaz sem Mitja iz Primorskega tehnološkega parka, tle 500 metrov čez. In naše poslanstvo je, da gradimo startup skupnost Goriške. Zakaj na Primorsko? Zato, ker v bistvu smo na zahodni meji, imamo močne kontakte z podobnimi institucijami v Italiji, poznamo jezik, poznamo njihov trg, pa tudi Gorica je sončna, mogoče imamo malo manj megle kot v Ljubljani. Kaj potrebuje podjetnik za uspeh? V bistvu, mi menimo popolno osredotočenost na njihov na projekt, na podjetje. Kako to dosežemo? Ni lepe slike, ampak potrebno je znanje, potrebna so sredstva, ker brez nič ni nič in potrebne so povezave. In v nekem okolju, učinkovitem okolju, je vse to lažje doseči. In v tehnološkem parku gradimo tako okolje. Naše programe vidimo na vse način. V bistvu imamo First Steps, ki so v bistvu neki izobraževalni programi, imamo RAN, kjer podjetnikom pomagamo, ko se odločijo iti na podjetniško pot, in imamo Fly, kjer podjetja pomagamo, da poletijo. V First Steps organiziramo tekmovanje, kot je Popri, za najboljšo podjetniško idejo, organiziramo startup vikende, kjer se ljudje prvi srečajo z podjetniškimi vsebinami. Potem pa imamo neke mentorske programe, startup šole, kjer podjetnike inkubiramo, predinkubiramo in jim pomagamo razviti podjetje ter priti do prvih sredstev, recimo kot je startup leta, startup Geek House pospeševalnik. Smo tudi člani startup inicijative Slovenije, ker menimo, da je moč v povezavi. Pomembna je tudi, so tudi povezave in kontakti, katere sem že rekel, da za italijanski trg jih imamo. Skupnost, poleg programov je potrebno graditi skupnost, zato imamo mesečne business meetupe, kjer povabimo znane podjetnike in imamo sproščene debate na temo podjetništva. Imamo level up delavnice z ključnimi podjetniškimi znanji, pa Bridge 85, naš coworking prostor, kjer vsak podjetnik oziroma freelancer dobi svoj prostor. Dosti pisarn, skladišč, delavnic. Vsako podjetje dobi tudi potem svoj prostor tle. Ni rečeno, da je samo startup. To je naša ekipa. Smo mali, smo majhni, ampak zagnani. Kar pa je še najbolj pomembno, vsi naši programi so brezplačni. In tle je nekaj povezav, ki nas najdete.